Živjo in dobrodošla, dobrodošel na novi epizodi podcasta Umetnost lenarjenja. Danes gremo na bolj tehnološke računalniške vode. Z mano je Sandi Špenko, ustanovitelj slovenskega podjetja Crypto Unity. To je v bistvu menjalnica in izobraževalnica na temo kriptovalut. Nekaj več o tem bova seveda povedala med pogovorom, ampak brez skrbi, če mogoče o kriptovalutah ne veste nič, ste si tukaj z mano zelo podobni, namreč tudi jaz to neznanje o neki temi, ki je tako zmeraj bolj aktualna, me je spodbudila, da sem v bistvu Sandija tudi povabil na ta pogovor in sem ga izprašal zelo podrobno in zelo z vidika nekoga, nekega hudega laika in upam, da bo razumljivo, če je bilo meni tudi tistim, ki tega sveta še ne poznate, pa vas mogoče zanima. Današnji pogovor torej je, jaz mislim, najbolj tehnični pogovor od vseh mojih dosedanjih podcastov, sva se pa s Sandijem tudi malo v bistvu razširila, da ne boste mislili, da je govor samo na temo nekih bitcoinov. Sprašal sem ga malo podjetniški poti v naši državi, kako začeti, kaj je to startup, nekak iskanje ravnovesja med mladim podjetnikom in družinskim življenjem. Sandi ima tudi, kot boste slišali, dva mala otroka. Potem pa sva šla še na eno zelo zanimivo temo, ki je meni zelo blizu in se rad o njej pogovarjam, in sicer umetna inteligenca. Moram reči, da je to ena stvar, ki me bolj straši kot navdušuje, boste tudi slišali zakaj. Seveda pa v znanju je moč, a ne, in več kot vemo, lažje se zaščitimo na spletu, pa naj bo to trgovanje s kriptovalutami ali pa obiskovanje družabnih omrežij in uporaba umetne inteligence za vse, kar pač se uporablja. Mislim, da pri tehnoloških zadevah vedno velja, da z ogromno prednostmi pride tudi marsikatera nevarnost, več kot vemo, lažje se zaščitimo. V vsakem primeru bi se vam rad zahvalil, da ste tukaj z mano, da poslušate podcast Umetnost lenarjenja. Če vam je pogovor všeč, prijavite se na podcast, delite ga s prijatelji ali pa pustite kakšen komentar. To mi pomaga, da vsebine dosežejo več ljudi, pomaga mi tudi z neko tako spodbudo, da se spravim še več ustvarjati, vabim zanimive sogovorce, se jaz konc koncev naučim kaj novega in delim te pogovore s svetom. To je to za enkrat, kar se uvoda tiče. Uživajte v pogovoru, mi se pa vidimo naslednji mesec. Veš kaj, jaz se danes priznam, pogovarjam o stvarih, o katerih zelo malo vem. Okay. Tako da me v resnici iz tako enega otroško-radovedniškega stališča zelo veseli. Zato, ker se imam, drugače se imam za tehnični tip človeka, ne? Ampak veš, to so pa ene teme, ne? Če zdaj grem o kriptovalutah, ne? O katerih res ne vem veliko. Ampak še prej gre tja, Sandi, bi te jaz vprašal še eno stvar, še o eni stvari, o kateri tudi ne vem veliko, ampak se nekako upleta v moje življenje, zmeri več podjetniška pot v Sloveniji. Ne? Ko sva se srečala, ko sva se pogovarjala o tem podcastu, si rekel, da imaš 15 let izkušen s tem. Pa me zanima malo, kako začeti s tem, pa zdaj si, kolikor vem, imaš dve podjetji, vodiš, ne? Tako je, ja. Kako začeti s tem v Sloveniji, pa kaj je sploh startup? Jaz bom rekel, da se to začne že mnogo, mnogo prej. A ne? Aha, sploh več ne... kot 15 let izkušen. Ja, mislim, v bistvu bom tako rekel, da ne bomo govorili samo o tem takrat, ker res začneš, a ne, nekaj delati, kot recimo odpreš podjetje, imaš neko poslovno idejo in tako naprej. Ampak mogoče malo premalkrat sem to slišal tudi v Sloveniji, da se res tudi že kakšni pogovori potekajo že osnovne ali pa mogoče srednje šole. A ne. Že tam določeni ljudje znajo kazati neke pač določene interese, a ne, kaj jih potem nekako to, ko skupaj zložiš, a ne, pridemo do tega, da pa nekoč odpre neko podjetje, začne neko idejo razvijati in tako naprej. Ti si bil tiskaj med odmorom, če gumi menil za dve nekak, karti, za ne vem kaj. Ne. V bistvu me, recimo ta trenutna naša ekipa, no, se včasih malo poheca, da, to sem že enkrat dve let nazaj v prvem mojem podcastu povedal, da rad organiziram piknike. Ne. Aha, in v bistvu, mrežiš. Ja, tako nekak je prišlo že iz tega, da že osnovni
srednji šoli sem bil eden izmed tistih, ki je rad bil, ne, organiziral vodu, pravil, menedžeril, ne, in tako naprej. In v bistvu jaz mislim, da že iz tega, iz teh mladih let potem to pride ven. In to se je dejansko potem samo nadaljeval, seveda je bila prva zaposlitev čisto v nekem tako podjetju, ne? Ampak hkrati je tisto, ko prideš ti domov, ko večina recimo mogoče dela kaj drugega, ne? Ti pa študiraš, kako bi rešil kakšen problem, kako bi lahko predstavil kakšen produkt in tako naprej. Tako da jaz mislim, da iz tega bolj izvira moja podjetniška pot, ker sem nekako v ozadju vedno vedel, nikoli ne bom pozabil, mogoče bo tudi ta bivši šef gledal ta podcast, že na začetku v bistvu sem jaz povedal, da bi jaz rad nekaj sam ustvaril, a ne? Da ne bi rad samo pač eno in isto stvar delu 30-40 let, ampak dejansko poskusil mogoče se prebiti čez te podjetniške vode sam. Ne. Potem si pa, si najbrž že dalj časa te zanima računalništvo in to, ali si slučajno ja, padlo? V bistvu računalništvo, tehnologije, vse, kar je povezan s tem že od mehnih nog, sestavljali smo računalnike, če se je kaj pokvarjali, smo probali popraviti, menjali komponente, tudi gamer sem bil nekaj časa, ampak ja, dejansko te mora že nek sklop zanimati, ne, da v bistvu zdaj tudi, ko že govorimo o teh kriptovalutah in blockchainu in tako naprej, je to tudi povezan nekak z računalništvom, ne, s tehnologijo, tako da ja, definitivno me to že od mehenga zanimalo. No in potem recimo dobiš idejo, ne, si v dnevni sobi sediš in se spomniš nekega produkta, kaj je pol nek korak? Najbrž rabiš koga na svoji strani ali to lahko kar sam? Zelo težko je, saj jaz mislim v Sloveniji, začeti sam nekaj, a ne? Ker eno je ideja. Ne? Idejo ima vsak ogromen idej. A ne? Jaz jih imam 10 izdej. Tako vsak dan pridejo ideje, kaj bi pa jaz bi pa to. A ne? Potem je pa ta v bistvu, bom rekel, neka jama pred vsakim, a ne? Tudi pred mano je bila. A ne? In kar je kle zanimiv je to, da ne ostane samo pri ideji, ampak v bistvu ti potem, to je tako kot novoletne zaobljube, a ne? Ti jih napišeš, zdaj vsak jih napiše, tudi jaz sem jih, pa tudi s partnerko jih vedno piševa, ne? Ampak je tisto, da a boš ti ostal pri tej ideji, kot da bo samo ideja, ali boš dejansko zadevo porinil naprej. A ne? In v Sloveniji jaz mislim, da primanjkuje tega, te podpore, a ne? Od izobraževanj do res teh za start-upe, a ne? Bi si jih jaz želel, da jih je več, da dejansko lahko te mlade, inovativne, pametne, kreativne, kakorkoli že osebe pač porinemo in damo pač podporo. In enostavno pač tukaj sva mi dva z mojo partnerko šla vedno potem česa. Tukaj je velikrat, kdo napiše, se učimo v šolah o mitohondrijih in vsem, pa rečem, da ni pomemben, sploh kot zdravnik, ampak tako, kako plača davk, kako prijaviti. Mislim, moja, če lahko temu rečeš podjetniška pot, ne, jaz imam pač popoldanski, jaz pa je najbolj bazično stvar, ki imaš lahko, ne, ampak meni je bilo že to v bistvu zelo podvig in kot si rekel, da greš sam v to, ne, jaz se spomnim, pač med covidom sem jaz namenil v Instagramu, ne vem, 5-6 ur na teden, čist pro bono, ne, te razne objave o virusu, gledal sem študije, bravo, cepivih, to. In pol se enkrat pojavi neka možnost sodelovanja z neko firmo, ki sem mi zaupil. In oni meni napišejo, pošljite ponudbo, a veš, mislim, jaz, ki edina pogodba, ki sem jo videl v življenju, je una klinični center, ki podpišeš, zavedno sem vrš, pa, a veš, nimam nič za razmišljati. Čisto razumem, ja. Kaj, koliko sploh je lahko moja ponudba, kake so cene, kaj je to, nič nisem vedel, ne, nič. In pol, kako odpreti ta SP, se to te vodijo, pa imaš te strani, pa to, ampak kot si rekel, to, až pa še to je, ne, zdaj novoletna zaobljuba, nekaj, če jaz rečem, trikrat na teden bom hodil v fitness, če ne grem, pač, ne, zdaj tle so pa neki dokumenti, pa je nek furs, pa nek uložek, pa kapital, až tukaj najbrž. Ogromno stvari je in je spet, moraš biti ta prav človek za to, a ne. Recimo, jaz lahko iz svojih lastnih izkušenj povem iz prve roke, da dobiš, a ne, servirano na pladnu, sem bil zelo podobno tako kot ti, a ne, jaz nisem vedel, kako se staviti pogodbo, kakšni členi morajo biti noter, a ne, odgovornost pride s tem. To, najlažje je iti na iPad pa odpreti podjetje, a ne, to, mislim, da bi, ampak še to je za nekoga tist bao, a ne. In dejansko, jaz sem se v bistvu čez celoten proces začel učiti od sestave pogodb do odnosov, do ponudb, do členov in v bistvu tle je tist, ki
se mogoče pol vržeš v ta koš startupa, a ne? In si v bistvu nabiraš izkušnje. Jaz recimo v zadnjih, največ izkušenj sem si nabral v zadnjih 5 do 10 letih, ker sem v bistvu sam začel, sam se učil, nisem odnehal in v bistvu se učiš o vsem, o celom biznisu. Zdaj, naš trenuten biznis je pač kriptovalute blockchain, ampak to je samo, še zmer je biznis, a ne? Še zmer moraš ti v bistvu vse aspekte podjetja pelati, tako kot navaden biznis, samo pač specializiran si za kripto. Tako je. Zdaj te razumem. Ja. In videla sta v bistvu ženo skupaj kot neko družinski tim. Ja, to je pa zdaj taka zelo taka zanimiva zgodba, no. Zdaj z mojo partnerko Anjo sva že v vezi skoraj 9 let. Mava 2 otročka, sinčka pa hčerko, sin je star 5 let, hčerka 1 leto. In je tako, da v bistvu mi, da ko sem se spoznala, sem bil jaz tist paradni konj, ne, ko sem v bistvu res gnal, ko sem želel, ne. V njej sem pa nekako vzbudil to, to podjetniško žilco. Jaz moram potrkati, no, upam, da se kaj sliš tole, ampak je res ena izmed takih oseb, ki je edina oziroma je kos temu. Ni enostavno sploh, ne, in najdeti nekoga na drugi strani, ki je tvoj v bistvu življenjski sopotnik, a ne, ki se razumeš z njem, it v startup, je ena na milijon. A ne? Si predstavljam, da malo tvegaš, če, mislim tako, si predstavljaš, če to je vse en podjetništvo in to, ima kup enih pasti, veliko stvari lahko gre narobe, ti imaš recimo tlezi partnerko, s katero se super razumeš, najbrž lahko iz tega prije tudi kakšen dizaster zakonski, ne? Ja, jaz bom rekel, da niso recimo samo taki vsakodnevni ali pa vsakodnevna opravila, ki te mogoče postavijo pred dejstvo, da moraš iti čez neko prepreko, ne, čez neko težko obdobje. Startup je tako idealna stvar, ki lahko zakomplicira odnos. A ne? Ampak kaj je sploh definicija startup? A je to nek termin, ki ga tako pogovorno uporabiš, ali je prav nek način začetka podjetja, ki se razlikuje od nekoga, ki ni startup? Jaz bi rekel, da jaz gledam na startup kot nekaj, kot neko idejo, kjer nimaš ti nobene neke velike finančne podpore in v bistvu sam začneš graditi vse od prve opeke do ta zadnjega šravka, kadar sliko gor v dnevni sobi. Ja. Če Mercator odpre podružnico, je to za me, kot če jaz naredim za trgovino tle v Trzinu. Se pravi, to bi bil pol. Aha. Ker to pa ni isto kot Kickstarter, ne? Ker to je pa ena spletna strana, in koliko poznate. Jaz sem to velikrat gledal, kakšne družabne igre tam dajo gor, pa se mi zdi taka zelo zanimiva fora, ne? Ker v bistvu ti daš na spletno stran nek koncept, kada bi jaz zdaj dal, družabna igra, če vam je všeč, dajte mi vnaprej prednaročiti in če dobim dovolj prednaročil, šele grem v proizvodno. In je za ljudi nek način, da podprejo nekoga, ki dela, ne, in dobijo neko, bom rekel, ekskluzivnost. In zame, da v bistvu se zavarujem in grem v to šele, če vidim, da bodo ljudje vzeli. To se mi zdi tako, nisem... Ja, Kickstarter je zelo dobra, to je ena izmed tistih stvari, ki recimo manjka, ki bi se želel, da jih je več. Ja. Kickstarter je odlična stvar za tako poslovno idejo, ki si jo recimo prej izpostavil, družabne igre, kjer v bistvu, če prepričaš investitorje s tvojo poslovno idejo, ukolikor dobiš zagonski kapital, potem ti v bistvu lažji neko prvo potrditev dobiš in lahko potem lažji mogoče začneš s proizvodno, z distribucijo. Sploh vidiš, da je ljudje zanima, ne? Ja, tako, dobiš neko prvo product fit marketing, ne? Da je v bistvu že narejen, da ti oni nekako potrdijo tvojo idejo. Ne? In je zanimivo, koliko je raznoliko tam gor, ne? Ker jaz recimo, eden največjih, pa ne vem, če ni, vsaj zdaj, kakor sem bral pred parimi dnevi, ko to snemava, največji Kickstarter, pa največji v smislu, koliko so zbrali, ne? Je imel Brandon Sanderson, ne vem, če poznaš, to je avtor, pisatelj, Američan, ki piše fantasy, Mistborn in tako je njegova ta moja najljubša, no? Super, mislim, super avtor, tudi bestseller, tako ga vsi že poznajo, ne? In oni, kar je on naredil, ne, on je odprl Kickstarter in je napisal, to, on je en unih pisateljev, kot Stephen King napiše, ne vem, 2 romana na let, ful piše, skos piše, ne. In je odprl Kickstarter in je rekel, lej, 3 mystery novels, se pravi romani, okay, fantazijski, ne bom povedal naslova, nič, se pravi, kdor želi, lahko dobi za zelo v redu ceno, je dol, ne vem, 40 evrov za 3 knjige,
podpriča in polaš nekdo, ki je fan, ki mu je všeč njegovo pisanje, pa še ta element, veš, ja, kaj bom dubil, pa je eksplozivno, pa bog več, če bojo spoh na voljo polše, ne. In je to, to je bil, mislim, da je bil najvišji rekordnik Kickstarter. Jaz sem ga zamudil, no, ne vem, če ga ne bi celo podprl, no, ker mi je super avtor, ampak sem slučajno to zdaj bral v ene objave. Tako da to je ena zadeva, nista pa šla videa prek teja. Ne, Kickstarter v naši panogi, bom rekel, glede kriptovalut in tako naprej, smo se pogovarjali z določenimi, ampak niso še toliko odprti, da bi čez take, bom rekel, tradicionalne smeri podprli recimo kripto startupa. Ne? Sej pa mogoče te kar zdaj tle začnem masirati s tem, ne? S temi kripto vprašanji. Že izraz, ne? Kripto po grško, to sem po Googlu, skrito. In se mi zdi, da je to še vedno neki, česar se ljudje malo bojijo. Je pa res, da ljudje se bojimo tega, česar ne razumemo. Ne? Tako da, kaj je to v bistvu kriptovaluta? Pa govor mi, kot da še nikoli nisem nač o tem razumel, ker je to blizu resnice. Že sama beseda kripto je... Ne? Sve to pravim, ja. Kriptovaluta, deva tako reči, da je to kot neka, pa ni, ampak je kot neka delnica, delnice poznamo, zato bomo uporabil ta izraz, je kot neka delnica, se pravi nek finančni inštrument, recimo, ki še ni, ampak na internetu in sloni na tehnologiji blockchain. Okay. Ne? Zdaj sem že predstavil drugo besedo, blockchain, a ne? Ampak... Ta slovenska beseda za to obstaja, ali ne? V bistvu veriženje blokov. Aha. Blockchain, recimo, lahko se to tako razlagamo. Ja. Ampak mogoče za začetek bi jaz prej en stavk dva sam za blockchain, da v bistvu to je tist temelj, ne? Potem pa kriptovaluta je pa načeloma na blockchainu. No? Tako, tako da blockchain je čisto enostavno neka taka digitalna knjiga vseh transakcij. Okay? Na področju kriptovalut. In tudi z drugim, ampak je kot nek ledger, po angleško, no? In si predstavili kot neke bloke dejansko, povezane z verigo, to zelo lepo je uprizorjen, in v teh blokih se zapisuje vse transakcije, ki so se zgodile na tej tehnologiji blockchain. Okay? Kriptovaluta ni pa čist nič drugega kot program, ki jo ti naložiš na blockchain pod določenimi pogoji, ne? In seveda deluje, kako je ta program napisan. In enkrat, ko je to zapisan v tem blockchainu, v tej verigi blokov, potem to ni več možno spremeniti. Zato je enostavno zelo varna zadeva, blockchain, zelo transparentna, nobenje ne more zgulfati, po domač rečen, vedno je ena enako ena, ne more biti ena nič. Si pa rekel, da je to na internetu. Tako. Kje? Zdaj, ne, jaz internet povezujem. Zelo težko je. Če grem na Facebook, je to od Zuckerberga, ne? Ja. Če grem na, ne vem, 24 ur, je to od nekoga. Ja. Kje na internetu je zdaj ta veriga, ki lahko vsebuje toliko milijonov toliko različnih ljudi? Bom rekel tako, pa ne me dobesedno imati, ampak bom rekel povsod. In ta v bistvu te podatki, te transakcije so na vseh računalnikih. Se pravi, na milijonih računalnikih po svetu je zapisana zgodovina vseh transakcij. In to skupaj, ko damo to skupaj, je blockchain. To je ta mreža na internetu teh transakcij. Pa ti moraš karkoli narediti s tvojim računalnikom, da to sodeluješ v tem blockchainu? Kar v bistvu mi naredimo, oziroma kar bi uporabnik naredil, si ustvari, bom rekel, temu kripto denarnico. Ne? In ta denarnica je nič drugega kot samo povezava na blockchain. Aha, se pravi na ta skupen človeški sistem, tako, ki ga ne nadzoruje noben organ. Tako. To je pa druga zanimivost. Blockchaina je pa, recimo bom rekel, ker večinoma je poznan Bitcoin blockchain. Ne? Ja. Bitcoin je ta prva kriptovaluta. In recimo zelo taka pozitivna stvar je, da ni nadzorovan strani bank, institucij. Je čist prost, noben ga ne more omejiti, zaustaviti. Tako da zato se kar nekaj podjetij poslužuje tudi teh notranjih blockchainov in tako naprej, ampak to so neke take lastnosti blockchaina, kot varnost, transparentnost,
Res, to mi je, ampak to mi je zanimivo, ko rečeš varnost. Ne? Daj, ti bom jaz ta hudičev odvetnik in to. Ne? Jaz, če si predstavljam varnost, je, da si da pridem jaz v banko, ne, tist marmor na to halo in se takole usedem in rečem, evo, tle je moja kartica, jaz bi dal gor, ne vem, 1000 evrov in spodi so neki sefi, trezori in država mi jamči za, ne vem, neko, a veš, da me ne more zginti, če banka propade. Ja. Otipljivo. Zdaj pa, ko rečeš ti internet, jaz takoj pomislim na pasvorde, heke, ne vem, serveri ne delajo, resetiri router, a veš ta. Ja, ja, se čist, mislim, te razumem, ne, iz tvoje strani, iz začetniškega pogleda, in je res, da nima še tega občutka, ker dejansko blockchain je že kar nekaj let med nami, ampak med poprečnimi ljudmi, ki še niso tok noter, ne, dejansko ne predstavlja tega, v bistvu tako, kot si dobro prej si povedal, da če ne znaš, te je strah, ker ne razumeš. A ne? Ti pa v bistvu lahko zagotovim, da recimo blockchain tehnologija je veliko bolj varna oziroma bom uporabil besedo unhackable, a ne? Kot pa recimo banke, sefi in tako naprej. A ne? Recimo, ker deva reči čisto eno tako zgodbo, ne? Ropari še zmed lahko oropajo banko, a ne? Banka lahko iz, ne vem, iz danes na jutri propade, a ne? Je sicer mehna možnost za to, ampak se lahko zgodi. Pri blockchainu je pa glih to v bistvu point, da ga noben ne more shackat, noben ga ne more ustaviti in noben ne more nič spremeniti za nazaj. In zato je v bistvu nekako nad temi institucijami, no? In je tudi kar poraslo zanimanje za blockchaina, ne, v zadnjih letih. Tako da to je čar blockchaina. Aha, se pravi, to, če si predstavljam, ko pride do neke tega bloka, gre lahko samo naprej, ne moreš za nazaj. Tako. Če sem jaz step nakazal en bitcoin, ne morem zdaj iti pa tam spremeniti, da sem ti v bistvu dva nakazov. Tako, ker v tistih vozliščih, ki so prej govorili, v tistih računalnikih, recimo, deva rečnemo milijon računalnikov, ti vsi računalniki morajo potrditi, da si ti men dal en bitcoin. A ne? In to se potem zapiše. In če zdaj ti bi želel to spremeniti, bi mogel v bistvu shekati milijon računalnikov, pa spremeniti. A to je to rudarjenje? Ja, v bistvu rudarjenje je pa en drug aspekt, kako recimo blockchain deluje. A ne? Zdaj rudarji, a ne, te minerji in tako naprej, eni poznajo že ta izraz, drugi samo mogoče rudarjene kriptovalut, a ne, so pa v bistvu te potrjevalci transakcij. Teh milijon, ki mora reči, jaz sem tep dal. Recimo, te minerji potem potrejujejo, preverjajo transakcije in jih potem dodajo, ko so pač potrjene, se dodajo v en blok in se zapišejo na blockchain. A ne? Rekl si, da ne more recimo propasti z danes na jutri kot banka. Smo videli pa ogromne skoke v vrednostih recimo. Kaj pa tukaj poanta? Ne? Ker večino nas ljudi, nas smrtnikov navadnih, poznamo kriptovalute iz novic. Ne? Kaj je tako, iz danes na jutri vse zgubil nek tip, ne? Ali pa obogatev, kar je vložil v neko kripto. Kaj je s tem skakanjem vrednosti? Če gremo na Bitcoin recimo. Ja, kriptovalute oziroma Bitcoin je najmlajši finančni trg, ne? Uporablja ga okrog 4%, mogoče malo več celo, svetovne populacije in glede na to, da je zelo v bistvu odvisan od kakšnih medijskih objav in tako naprej, ne? Je pač volatilnost zelo visoka. Ne? In po drugi strani pa je vedno več zanimanja za to, ni še v bistvu teh, ni že med poprečnimi ljudmi, smo zelo, zelo na začetku in zato seveda je pač, bo rekla Bitcoin, no, je tok pridobil na vrednosti. A ne? Prav, vrednost je odvisna samo od tega, koliko ljudi ga želi, ali kaj? Tako. Ponudba pa vprašanje. Ne more Evropska banka reči, zdaj je vreden tok, ne? Kot se reče recimo. Jaz v bistvu gledam na kriptovalute, no, določene kot recimo denar za ljudi. A ne? Ločeno od institucij, ločeno od bank, kot nek store of value se temu reče, da v bistvu hraniš res neko vrednost. Do zdaj je bil to recimo zlato, a ne? Ampak moje mnenje, da zdaj je pač Bitcoin je boljši kot zlato, bom tako rekel. No? Na dolgi rok, recimo v naslednjih 100 letih, definitivno čist skozi moje oči gledano, ker že bam spremljam te stvari, je Bitcoin veliko boljši za
pač ohranitev neke vrednosti kot zlato. Ne? Aha, čeprav to skače vrednost več najbrž kot zlato. Ne? Ja, v bistvu skače, ampak na dolgi rok, če pogledamo zadnjih 10 letih, je nekako vedno. Trend gor. Ja. Aha. Ja. Ok, to si mi zdaj neke osnove povedal, zdaj pa me zanima, kaj pa je pol poanta, da je več kriptovalut različnih? Tako kot obstaja recimo več surovin ali pa delnic, tudi obstaja več kriptovalut. To je čist popolnoma enako. Obstajajo različni blockchaini, ki delujejo različno, obstajajo različne kriptovalute, ki tudi delujejo različno. Bitcoin vsak pozna, recimo pri nas imamo tudi svojo kriptovaluto, ki spet deluje na malce drugačen način. Pri vas v aplikaciji, ne pri nas v Sloveniji. Mislim, v bistvu, pri nas na naši aplikaciji oziroma, pač mi imamo svojo lastno kriptovaluto in je čist recimo podobna kot samo pač druge kriptovalute. Ne? Mogoče se zaveda, so lastnosti lahko malo drugačne, ampak je pa pač kriptovaluta. A ne? Se pravi, pol je to tako kot delnice, recimo ti lahko špekuliraš, kjera raste, kjera pada in prodajaš in tako. Na ta način. No, zdaj vam mogoče malo povej to, kako vstopati v to, ne? Recimo, da bi dal 100 evrov v Bitcoin, kako to narediš? To je pa ena taka zanimiva zgodba tudi, zakaj smo mi začeli sploh razvijati našo platformo. Crypto Unity, ne? Tako. Povem, če sem že povedala, kaj delaš. Ja, ne, nisva. Kaj delaš? ampak ja, no, v bistvu pri nas vidiš to zanimanje za kriptovalute, a ne? In tudi s partnerko sva par let nazaj samo v bistvu opazvala to porast zanimanja in sva želela nekako preusmeriti začetnike nekam na tako začetniško platformo, kjer bi lahko kupili Bitcoin ali pa kjerokoli drugo kriptovaluto. Ja. A ne? Tako da, no, in nažalost nisva našla neke take res uporabniku ali pa začetniku res prijazne menjalnice ali pa platforme, tako da zato smo začeli razvijati Crypto Unity. Je pa zelo v bistvu za začetnika težko začeti. A ne? Iz tega vidika, ker noben ne pozna delovanja, a ne? Zato tudi pri nas bi radi prej naučili, pa potem spustili ljudi v pač to izkušnjo. Seveda ogromno jih ima interes začeti, ker pač počasi seveda vse v bistvu zdaj vstopamo v ta bikovski trend, a ne? Kjer se predvidevajo, da pač bojo cene spet naraščale in zato vedno potem začetniki zelo hitro bi radi skočili noter, pa bi radi kupili in tako naprej in potem se zgodi, da ne najdejo ta prave platforme, ta prave v bistvu tega vodenja in mogoče na koncu to pač ne vstopijo v ta svet, a ne. Ampak nakup kriptovalut je v bistvu možen preko platform, a ne, kjer se uporabnik registrira, potem določene, pač gre čez neko verifikacijo, a ne, tako kot recimo na banki, ki bi odprl račun, se pravi osebni podatki, kakšen sken osebnega dokumenta, da se pač to verificira zaradi zahtev, bom rekel, zakona, države in tako naprej, regulacije, ne, da poenostavim in potem, ko je pač uporabnik na platformi, se lahko sam odloči, katero kriptovaluto in v kakšnem znesku bo potem vlagal v to kriptovaluto. Aha, in ta aplikacija, recimo vi ste v tem primeru posrednik med njim in to verigo bloko. Tako, tako. Mi v bistvu povezujemo uporabnika in pa kriptovalute na naši platformi, kjer potem lahko vsak začetnik kup različne kriptovalute. Zdaj, sicer naša prednost, sploh, a ne, ko se ti, prej, ko so govorila o startupu, pa ko ti nekaj želiš delati, a ne, vedno moraš analizirati tudi trg, seveda ne iti brez glavo z neko idejo, da bo to uspel, a ne, na dolgi rok, ampak recimo mi dva zanjo sva porobila skoraj eno leto samo učenja. A ne? Da dejansko ti narediš nek plan, poslovni načrt, kje si ti boljši od drugih, pa zakaj bi mogoče uporabniki prišli k tebi. Neko pa k drugim, nišo, ne? Da imaš. Ne? Tako, tako, tržno nišo in v bistvu mi smo, Crypto Unity je aplikacija, ki je prilagojena začetnikom, ki bi radi v bistvu vlagali v kriptovalute. Razlikujemo se pa v tem, da dejansko vodimo čez vse korake začetnika, da se ne zgubi, da je res tisti občutek varnosti, da je res uporabniško, kar se da prilagojeno začetnikom,
in pa, da ga tudi ne pustimo samega tavati, ampak da ga res vodimo, kaj je v bistvu, kaj so kriptovalute, zakaj se to v bistvu kupuje, kdaj sploh prodati in tako naprej. Ne? Tako da kot nek tak guidance bi temu rekel. Spletna učilnica. Okay. Tako. In ti lahko pa gledaš, mislim, lahko se učiš, ne da bi tako a priori vložil. Ja. Recimo, da jaz rečem, zdaj bi rad sam pogledal te vaše posnetke, kaj je to kriptovaluta, to, kar se zdaj pogovarja. Recimo, imam ta vprašanja. Ni treba, da takoj grem z denarjem not, lahko pač najprej pogledam vse te dokumente. Tako, uporabnik se v bistvu, ko se registrira na platformi, se lahko udeleži spletnih učilnic, kjer lahko ima se pravi material, potem kvize, preveri svoje znanje, a ne? In šele takrat lahko potem, bom rekel, samozavestno, a ne, vstop v ta svet, ker se vemo, že, pa ne samo pri kriptovalutah, kaj bi rad prav poudaril, to, da pri vsaki stvari, a ne, že tudi, ko smo bili, prej sva rekla, mladi, a ne, ko smo se učili kolo voziti, smo že mogli nekako, so nam starši razložili, kako to poteka, dalj potem koliške, smo šli, ne pa samo na kolo pa pet. Ja. A ne. Tako da probability, da boš padel, če te dajo na kolo pa pet, je večja. Ja. Vse to se mi zdi, da je mogoče, ti si mi sicer presenetil s tem podatkom 4%, sem vse en mislil, da je več ljudi v kripto, glede na to, koliko se govori o tem. Ne? Ja, ogromno je ravno to. Prej sva rekla, ogromno je idej, pa zelo malo realiziranih, ogromno se govori, pa zelo malo manjši procent ljudi. Tako da, se pravi, po statisti, to je ta v bistvu statista svetovno znana, ne, analitični podatki, se predvideva, da v naslednjih 5 letih bo več kot 500 milijard novih uporabnikov v kripto svetu. In to bodo čist poprečni, navadni ljudje, tako kot ti recimo, ki bojo vstopali v kripto svet in recimo kripto Unity. Naš cilj je v bistvu biti prva izbira za te začetnike. Da jih nekako, da se ne opečejo tudi. Tako. V bistvu, kako začeti s kriptom brez, da se opečeš. No? Ker pol recimo, ne, jaz sem zdaj vložil in pol, ko jaz to nalagam, ne, to mi je tako na nek... teh 1 milijon računalnikov mi potrdi, jaz sem zdaj kupil, ne vem, pol neke kriptovalute in zdaj bi jaz ven vzel ta denar, ne? Kdo mi zdaj od teh 1 milijon računalnikov bo to plačil? Kako to poteka pa? V ozadju je ogromno nekih algoritmov pa procesov, ki to v bistvu vse preverijo. Ne bi šel toliko v podrobnosti, da ne bi zmedil. Mene samo zanima, kdo mi bo dal teh 100 evrov v roke. Ja, čisto. Kaj klik nam dvigni. Ne? Enostavno v tem primeru Crypto Unity. Aha, če sem na vaši aplikaciji, tako, vi ste ta posrednik. Tako, preverite... ko v bistvu preverimo, če je na tvoji denarnici res recimo pol naše kriptovalute in ukolikor se ti odločiš prodati za 100 evrov, če je taka tržna cena, takrat potem mi naredimo to zamenjavo in v bistvu nam ti daš te pol kriptovalute, mi pa tebi naložimo na tvoj transakcijski račun 100 evrov. In to je potem, jaz prijavim kot dohodek, ali na to, kaj veš, mislim, da ja, zdaj država kar sem je... SP se zdavki ful ukvarjam. Prej se mi nikoli ni dal. Verjamem, je tako, da v bistvu zaenkrat, če ni bil nek tak kakšen večji zakon, glede samo, če v bistvu investiraš na dolgi rok, ne, sprejet glede davka. Sicer, če bi se zdaj na dnevni bazi ukvarjal s tem, a ne, da bi trgoval, da bi neko obrt iz tega delal, potem... Ja, so neki davki, kot pač, če je to tvoja, bom rekel, prodejavnost. A ne? Ja, ja. Če pa recimo kot neka taka fizična oseba, posameznik, investiraš oziroma vlagaš v kriptovalute, imaš seveda dokaze, da si vlagal, potem nekih davkov tukaj ni zaenkrat še. Aha. So pač imeli neke predloge na mizi, ampak ni bilo še nič kaj sprejeti. Tako da, spet a ne, je to, bom rekel, neka noviteta še. A ne? Tudi država, verjamem, regulatorju, mi sodelujemo, se pač pogovarjajo in se učijo, kako bi to bilo seveda najbolj zregulirati in obdavčati, da bo pač za vsako stran prav. Ja, razumem. Ker v bistvu to, ko si rekel, da možeš dati svoje podatke sken osebne, se pravi, v trenutku, ko ti greš iz tega blockchaina v realen svet, pa seveda imaš neke regulativne organe, ne? Imaš tukaj državo, banko in vse, mislim, kjer ni več to decentralizirano. ja, res je v tem aspektu, ja, se strinjam, potem pa seveda recimo drugi aspekt je pa ta decentralizacija pa plačevanje recimo samo, ne vem, ko pošleš ti kriptovaluto, recimo Bitcoin nekomu za neko plačilo. Aha, da kupiš avto s tem recimo. Recimo, aha, ja, če je pač prodajalc... to sprejema? Tako, sprejema Bitcoine za avto, potem ti v bistvu to... Razumem. Da mi povej, zdaj rekel si, da imaš to na denarnici. Ne? Kako jaz zdaj, ko sem se vrgu v
recimo kripto kupil za 500 evrov, kje imam jaz to denarnico? Je to fizična denarnica, je to samo eno geslo? Denarnica, predstavlja si denarnico kot neko aplikacijo. Uh-huh. Okay. V ozadju je to povezano na blockchain. Aha. Vsaka denarnica ima, bom rekel, public pa private key, oziroma javni ključ pa privatni ključ. Kle zdaj govorimo že o tej kriptografiji. Ne? In tvoja aplikacija, ki predstavlja denarnico, je povezana na blockchain in ti v bistvu imaš na tej denarnici ali pa na naši platformi. Aha, ne rabim druge aplikacije ekstra, ampak imam ne, lahko... Ne, samo eno, lahko imaš pač eno aplikacijo. Moja denarnica gore. Tako, aha. Tako. In potem na tej denarnici imaš ti svoje kriptovalute. Zdaj, a je to mogoče naša platforma, ali je pa prav neka denarnica. Pač aplikacij teh platform je po svetu več. In na tej aplikaciji imaš svoje kriptovalute, ki jih v bistvu držiš, cena se potem pač giblje in potem lahko pač zamenjaš nazaj. In kako, kdo pride v to denarnico? Recimo, upam, da... mislim, da samo ti bi mogel imeti dostop do nje, no, to je v bistvu in tudi... In jaz sam geslo, ali kaj, kot za mail. Ja, zdaj tako, moramo ločiti, eno so platforme, kot je CryptoUnity, to je v bistvu menjalnica, ne, aha, kot, ki se prijava. Kot banka, recimo, dajva reči kot banka, da bo malo lažje razumeti. No, in potem so pa v bistvu denarnice, ki je pa lahko, ki imaš pa lahko dostop samo ti. Ne? In zdaj mogoče še aha, recimo, če sem jaz prvi prijavljen, ne moreš ti iti v mojo denarnico vsem. Ja, tako je. Se pravi, platforme ustvarjajo in držijo privatne ključe denarnic. Mm-hmm. Okay? Zato pa v bistvu CryptoUnity je narejen tako, oziroma razvijamo kot prva menjalnica na svetu, ki ne bo držala sredstev uporabnikov. To je v bistvu aha. kot neka prednost. Ne? Aha, aha. In pri nas bomo imeli, temu se reče, hladno denarnico. A ne? Kar pa to pomeni, je pa to, da v bistvu imaš ti vse te privatne ključe, gesla od tvoje denarnice pri sebi. A ne? To je čar kripta, čar blockchaina, da imaš ti v bistvu sredstva pri sebi, da jih ne držiš nekje, da jih v bistvu drug ne drži, da jih banka ne drži. A ne? Če lahko malo poenostavim, da bo lažje razumeti. Tako da, no, in pri nas bo v bistvu ta hladna denarnica, kjer boš ti imel dostop do svoje denarnice, samo ti, in tudi, če jo recimo, če to kartico zgubiš, jo lahko naročiš in imaš spet ti. Aha, fizično dostop. Kartico bo imel? Fizično jo imam sabo, lahko aha. ti jo pokažem. Ja, ja. Se pravi, fizično kartico bo imel, da lahko si odklenem. Tako. In če mi ukradejo to kartico, lahko pride kdorkoli not. Tako. Torej mi ne smejo ukrasti. V bistvu, če jo zgubiš, ni noben problem, lahko naročiš novo, ne smeš pa zgubiti privatnega gesla. Ne? Geslo v kriptu je pa ponavadi 12 naključnih besed. Ne glede na to, a imam kartico, nimam, to tako, vedno dobiš, ko ustvariš vedno, denarnico. Vedno, ko ustvariš denarnico, prejmaš teh 12 besed, ali 24, različne so, in teh 12 besed si mora vsak shraniti. Dokler imaš ti tistih 12 besed, imaš ti dostop do svojih kriptovalut. Aha. Tudi, če zgubiš račun, tudi, če zgubiš kartico, aha, aha. A ne, to je v bistvu ta, da imaš res denar pri sebi. A ne. Mogoče si že kdaj slišal, je bilo večkrat po televiziji, ko nekdo išče že po smetiščih tista svoja gesla, kjer ima milijone bitcoinov gor in tako naprej. Ja. Tako da, ampak zato je zelo, zelo pomembno, tudi mi v bistvu učimo naše uporabnike, kako pomembno so ta privatna gesla, da jih tudi ne deliš z nobenim, a ne, in da jih pač shranaš na varnem mestu. Ampak to, te besede so dejanske besede, ne vem, kozarec miza. Tako, tako, dejanske prav, besede. Človek bi lahko argumentiral, da se je najboljši naučiti na pamet in uničiti tisto geslo. Ja, ukolikor je naše, bojo naši možgani vedno imeli na voljo zbrskati spomina te besede. Mogoče, če imaš kakšno prometno nesrečo. Je potem. Zdaj se že v bistvu malo tudi pogovarjajo, pa tudi mi bomo počasno čez leta poskusili neko rešitev najti v primeru kakšne take nesreče, da potem to ne propade. A ne? Ok, to je zdaj bilo tak šnil kurs. Se pravi, mislim, to je meni drugač, bolj mi je razumljivo, sej, ampak skoraj mi je tak science fiction. Se pravi, ti imaš na spletu ta koncept milijonih računalnikov po celem svetu, ki ustvarjajo nek algoritem, na katerega jaz lahko zapišem svoje podatke, plačam za to nekaj in pol trgujem s temi podatki med sabo, dvigujem. Kdaj se je sploh začel to skripto? Sploh ne vem. Blockchain veliko prej, prva kriptovaluta Bitcoin leta 2008-2009 je v bistvu prišla ven, bom rekel tako. In takrat se je vse skupaj začel.
Seveda, noben ni verjel v to, ne? Ja, ni, na začetku. Mislim, na začetku samo res tisti early adopteri, tisti res taki tehni, mislim, friki, no? Teh friki, no? Ki so pač podprli in verjel in seveda tudi kupili kakšen Bitcoin, ja, ja. In potem ga držali na dolgi rok. Ampak takrat se je to... Oni se plačali na dolgi rok, najbrž, ne? Definitivno, mislim, ja. Se pač, ne vem, koliko je bil Bitcoin na začetku, ampak... Zelo, zelo pocen. In pač čez leta se je pa izkazal, ta tehnologija, v bistvu Bitcoin je reševal res ta double spending, ne, da vlade, banke in tako naprej res ne printajo, ker lahko printajo, ne, denar. Ja. Pač Bitcoinu je omejeno število, tako kot recimo naše kriptovalute CAT je omejeno število in to je to. A ne? Noben več ne more narediti, a pa sprintati še enega bankovca, pa ga poslati v obtok. A ne? In tukaj v bistvu to rešuje res, da je javno, da je varno, da nič ni možno spreminjati in šele takrat počas glede na to, a ne, se vemo, tudi internet, ki je prišel, smo ga imeli samo v knjižnicah, pa smo šli na Matkurjo še takrat. Ne? Ja, ja, ja. Tako, pa povezovali se je z onimi tako, modemi, ki so in potem tudi e-maili, pisali se je pisma, zdaj se piše e-maile. Ja. A ne? In tudi blockchain pa kriptovalute so včeraj prišle ven, pa zdaj že v bistvu vsi kažejo interes pa zanimanje, pa bi radi vlagali, pa kupovali. Tako da čez 5, 10, 15 let jaz verjamem, da bojo kriptovalute eno izmed tistih mogoče dobrih ali pa takih finančnih naložb za dolgi rok, a ne? Pa ohranito te vrednosti, da imaš res denar pri sebi, ker se vemo, ne? Če ga imaš na banki, se lahko karkoli zgodi, kripto pa blockchain je pa res tist za ljudi. A ne? Zato je pa tudi tak porast pa zanimanje za to. Pa recimo misliš, da v prihodnosti, če bi se zgodili to, kot si rekel, pol milijarde ali koliko ljudi, da bi šlo v to, bi tudi ta skakanja bila najbrž manjša. Ne? Manjša, definitivno. Zdaj je ogromno tega nenadnega, se že v bistvu si Bitcoin... rekel, vse imam jaz lahko presep, ampak če je danes 10 ur v Bitcoin, jutri pa 5, bom jaz vsem zgubil denar. Ne? Ja, ja. Te recimo te večje skoke že tudi Bitcoin naredil, ne? Se zdaj bojo manjši, bojo še vedno, verjetno predvidevajo, ampak ja, je čisto, recimo, če gledava čez 15-20 let, bojo te skoke lahko manjše, tudi recimo zlato, že leta je pri nas, ne, in ne dela več takih skokov. Ja, ja, ja. Glede na to pa, da mi gremo v bistvu celotna civilizacija v smeri tehnike, a ne? Zdaj, ne vem, že Elon Musk govori, da gremo na Mars, a ne? Da že tam, ne, se pravi, vedno gre v bistvu v tehnološko in kako boš prenašal neko vrednost, recimo že tudi zelo dobro neka primerjava je z recimo nepremičninami, zlatom pa Bitcoinom, a ne? Ali pa kriptovalutah. Ne? Nepremičnine, bom rekel, ne hiter se lahko odloči država, da bo kle gradila avtocesto, pa imamo že problem. A ne? Zlato, recimo, da imamo mogoče prenesti iz Slovenije v, bom rekel, kam pa je svemu, Kanado, kile zlata, že to je tveganje. A ne? Lahko ti ga na konc, ne vem, kakšna državna vojna, pa ti ga ukradejo. Ja, a ne? Ja. Recimo Bitcoin je pa dejansko kamorkol, kjerkol, samo dostop do interneta seveda in v bistvu ohranja res tisto dobro vrednost. To, kar si rekel, je res, ne, da se ta tehnologija je posotne, tudi recimo, zakaj bi imel knjige na policiji, če imaš e-bralnik, imaš musko, mislim tako, da je bilo vprašanje časa najbrž, ne, in glavna stvar pred temu je, da je res varno, to je tist, kar mene recimo, da rečem, obstaja na internetu nekaj, kar bo držal moj denar in to si mi v bistvu zdaj razložil s tem konceptom, da če nekdo zhekal en računalnik in si sprinta en Bitcoin, bi mogel jih v vseh teh milijon, ki to potrdi naenkrat, ne. Ja, ja, res. Torej, če to drži mimo vojn, mimo vseh stvari, potresov, vulkanov, je to pa zdaj mi bolj razumljivo, zakaj bi temu rekel varno. No? Ja. Internet pa varnost, men to pač se mi ne poveže, no? Ampak to masovnost človeštva, kaj človek naredi, če se poveže milijone ljudi skupi, to je res noro, ne? Na ta način. Ja, se strinjam. Kaj pa ti recimo tudi kot oče, ne? Misliš, da bo to da se bomo to v šoli učili, ali bo to nekak naloga vseh nas staršev, da predstavimo recimo, kaj pomeni neka kriptovaluta, kako se paziti na internetu, tudi konc koncev, če bojo te denarnice postale bolj vsakdanje. Kdaj bi ti recimo predstavil svojim otroku to, pa na kak način? Ja, od naše otroštvo, no, oziroma najno otroštvo, so nas učili veliko drugih stvari.
Nažalost, v šoli še vedno, tako kot si rekel, premal tega izobraževanja na finančni strani, v bistvu kako operirati s svojimi financami, kako iti iz meseca v mesec in tako naprej. In seveda potem dava zraven še tehnologijo. In jaz ne vidim kakšne prepreke, da čez 10-20 let ne bi že otroci, ko se bodo že učili v šolah, ko bo verjetno že vse, bo vse digitaliziran, da se ne bi učili tudi mogoče o blockchain tehnologiji in pa ne nazadnje v kriptovalutah, če grejo mogoče v smeri ekonomski in mogoče vlagateljski in tako naprej. Tako da, ampak ne smemo pozabiti, da blockchain, če postiva na hitro kriptovalute, je, recimo, se že uporablja, tudi privatne podjetja ga uporabljajo, v medicini se uporablja, za recimo, zanj sem bral en dober članek, kako trekajo oziroma sledljivost zdravil, da niso ponarejena in tako naprej. Ne? Tako da ogromno različnih uporabnih stvari poleg kriptovalut prenaša blockchaina. Ne? Kriptovalute so, jaz mislim, da je samo taka novost, nek nov finančni inštrument, kamor lahko vlagatelji investirajo, vlagajo svoje sredstva. Ne? Tako da se pa strinjam, da definitivno, mislim, se vidimo, kam gre tehnologija, vedno več jo je. A ne? Posod jo imamo, vse je zapisan in če lahko to v bistvu varno spravimo, pa zapišemo, da bo pošteno pa pravilno, da ne spreminjamo nad za nazaj, v vseh teh različnih panogah, jaz mislim, da je to win-win za celotno civilizacijo. Ja, res je. Je pa tukaj to vprašanje tudi izkoriščanja oziroma nekak posebnih skupin, ki bodo mogoče oškodovane iz tega principa. Recimo, li zdaj, ko snemava, par dni nazaj je bilo na spletu, sem prebral novico, kako so enemu gospodu, mislim, da iz obale, pobrali vse prihranke iz varčevalnega računa. Nekdo ga je poklical in je rekel nekaj v smislu, vi spoh poznate kripto, vi imate 17,000 evrov na nekem računu. In gospod se je razveselil in potem se to je bila njegova velika napaka, ne, je tist mu dal podatke svoje spletne banke, da mu nakaže. Ne, se to je največji rdeči alarm, ne, če ti kdo reče za geslo, ampak a veš, recimo, te ljudje, ki to ne razumejo, ne, kaj, moja babica recimo zdaj je pokojna, no, ampak če bi njo nekdo klical, da se upiš v spletno banko, pa boš tam pa potr tisto, pa kje imaš hladno denarnico, pa kripto, ne. Nekako se mi zdi, da to, kot si rekel, ne, napredovanje civilizacije in tehnologije je super, ampak moramo tle zaščititi tudi te, ki so lahko izkoriščeni. Ne. Definitivno. Jaz tukaj vidim eden izmed največjih problemov je ta, da enostavno tehnologija prehiter napreduje. Prehiteva, ja. Prehiteva, tudi recimo jaz, ki sem, bom rekel, zelo, zelo v tehnologiji, od računalništva, blockchaina, kriptovalut in vsega tega, že jaz težko sledim. Kaj šele nekdo, ko ni, kaj šele nekdo, ko je mogoče starejši. A ne? In to je problem, da prehitro napreduje vse skupaj. Drugi problem je, vidim, da ni izobraževanja na to temo. Ne? Sej nekje mogoče si kdaj videl, ko si se vozil z avtom domov, kakšen jumbo plakat, izobraževanje za odrasle, računalništvo. Ja, ja. Ampak to je izobraževanje za odrasle za računalništvo. Ne, računalništvo je wide, ne? Ja, to je najbrž čisto osnova. Ja. In definitivno, če so bili goljufi pa prevaranti že na stotine let nazaj, bojo tudi tukaj. Ne? Je pa samo v bistvu tudi mi to pri nas delamo, probamo čim bolj predati informacijo. Ja. Začetniku, takmu čist povprečenmu, na kaj more paziti. A ne? Ja. In če smo 15 let nazaj dobival maile iz princa iz Nigerije. A ne? To smo se dobili, ja. Ja, pač dan so že tukaj napredovali, da dejansko te pokličajo v slovenskem jeziku, iz slovenske številke, dobivamo SMS-e iz svojih bank in tako naprej. Ja. In je pač treba ozavestati ljudi. In vse to, znanje, ne? Tako, to je to. Ker znanje ti da to moč, ker jaz recimo dobim, mislim, da sem že drugo ali tretjo številko blokiral, ki mi pošle message, upiši se v bančno aplikacijo in spremeni geslo, če ne boš zgubil dostop in pač, ko ti veš, da banka nikoli ne bo ti pisala meseča na ta način, če nekaj toliko akutnega ali te pokličejo ali pač dobiš uraden mail, ne bo imela tipkarskih napak v meseču, ne bo ti dala link www.čudennaslov.si, daj mi geslo, ne. In to čisto ignoriraš, jaz nikoli ne rečem, ojoj, a je to res, a bom zgubil dostop, a veš, ampak nekdo, ki je 40 let recimo, zdaj je upokojen, 40 let se že vrčeval in dobi ta SMS, se pa lahko straš, ne. Ja. In tukaj se mi zdi, te ljudje so,
ogroženi. No. In, ja, in definitivno. To, rekel, izobraževanje, znanje, mogoče na televiziji malo več od tega, ker to je ta medij, ki ga največkrat... Ja, televizija, pač, radio. Tako je. Tako je. Mogoče kakšni lokalni take izobraževalni dogodki. In druga stvar, ne, to bi te še malo vprašal, umetna inteligenca. Ne. Najprej, a ima to kakšen del pri tem kripto svetu? Mislim, ja, seveda, definitivno, tudi pri nas v naši platformi jo bomo integrirali. A ne. Je pa nekaj novega, no, tako bom rekel, med začetniki pa nepoznavalci. Umetna inteligenca lahko je zelo dobra, lahko je pa zelo slaba. A ne. Je zdaj čist odvisno, spet nam tehnologija to dopušča, ampak dejansko umetna inteligenca poskušamo posneti človeške možganje oziroma delovanje, procese. A ne? In tudi razvijajo v tej smeri, ne, čez te nevronske mreže, čez te sloje, v bistvu se učijo, temu se reče deep learning, machine learning, ne? To so te algoritmi, ki dejansko se učijo. Nekak, če bi si lahko poskusil predstavljati, je črno sliko, oranžen madež na sliki in zdaj ta oranžen madež počasi se uči in na koncu pride beseda hello. Tako nekako se to uči, ta umetna inteligenca, te procesi se učijo, poskušajo, pride do rezultata, v ozadju je preverjanje, a ne? Čez te algoritme in potem, ko se to naučijo, nekako so naučeni. To traja mesece lahko. A ne? Ampak smo v bistvu že dan smo že tako napredval, je to že čist v splošni uporabi, tudi podjetja jo uporabljajo, tudi pri nas uporabljamo umetno inteligenco. Ja, se medicina tudi... No, a ne? Se igra s tem, ja. Tako, je pa, se pravi, ima ogromno pozitivnih, pa tudi kakšno negativno. Ja, mene je tako, jaz nisem nek teoretik zarote in ne vem kaj, ampak tega me pa res strah, hej. Tega me je pa tako, pa ne zdaj Terminator film, ampak mislim, konkretno, recimo, jaz sem že na Facebooku imel dvakrat ločeno situacijo, ko so moj, oziroma so vsek iz nekega tega podcasta, ne, ja, YouTube-a, ja. In so spremenili v neko neumno reklamo, ki sem pričal neko srbsko in pač predstavil sem se kot Jernejo Green, ki je bil moj gost. Zdaj, v bistvu je bilo neumno, no, tako, ni bilo narejeno način, da koga res prepriča, ampak obenem mi je pa spremenila, veš, gibanje ust zelo na tak prepričljiv način. Moja barva glasu je bila, čeprav sem govoril srbo-hrvaško, sem govoril krajne bedarije in to mene straši, ker če je že zdaj tako, pa to je bilo zelo bedno, ne? Ampak če bi se nekdo potrudil, pa recimo še 2 leti kasnej, se mi zdi, da bomo mi prišli do točke, ko ne boš ti mogel verjeti nobenemu spletnemu posnetku, če ne bo ali nek kanal, ne vem, potrjen televizijski, ali pa moja ona modra kljukca zraven, ne boš mogel verjeti, da sem to dejansko jaz. Ja. Problem je najdati oziroma preveriti istovetnost, ali? Ker recimo v tvojem primeru, no, temu se v bistvu reče deepfake AI, kjer v bistvu tukaj nocta 2 algoritma, kjer se učita dejansko en poskuša posnet, nek določen tvoj posnetek, a ne? Drug pa preverja, koliko je to dejansko zadev, to resničnost. A ne? In tako na konc pol vidimo, recimo, ko bom rekel, skrulamo oziroma gledamo novice, socialno omrežje in tako naprej, naletimo na, bom rekel, Sylvester Stallona, kjer govori čist neki druzga v svojemu filmu. A ne? No, recimo, to je v bistvu ta AI, pa recimo, kot so tebe. Ampak zgleda pa dejansko je čist, ja, zelo pač ton in se dogaja po svetu, da tudi že prek telefona kličejo svoje hčerke, svoje starše, no, tome, ne, in v bistvu, se pravim, to je ta slaba stran. Ampak kar je zdaj na strani, bom rekel, ljudi, ki so na tej tehnološki strani, pa mogoče države in tako naprej, da pač poskus naučiti, izobraziti ljudi in preveriti istovetnost kot s temi modrimi kljukcami, preverjenimi kanali in tako naprej, je pa res, nikoli ne bom pozabil, enega stavka profesorja srednje šole, računalništvo, je rekel že takrat, je rekel Sandy na internetu, nobody knows that you're a dog. A ne? In že takrat, se pravi, to je bilo 15 let nazaj, hitro grejo leta, je v bistvu že takrat mi dal to vedeti in sem se do zdaj to spomnil že več kot 10,000-krat. Čak, da nihče ne ve, da si pes. Tako. Se pravi, na internetu noben ne ve, kdo si, kaj si, kakšen imaš namen, kaj delaš, a je to res, a to ni res. In dejansko, evo zdaj, fast forward 15 let, smo zdaj prišli do tega, da dejansko tebe nekdo posname na nekem odru v srbo-hrvaščini in lahko v bistvu prevari kogarkoli. Tako da zato pač
morate biti vsi pozorni, da dejansko trikrat pogledate, kam ste kliknali, kdo je v ozadju, ne, in kakšen namen ima. Ne? Vse to, ne, in tle recimo to, kar mene, ker vse jaz vem, da lahko grem fizično v banko, ne, tudi če recimo odprem svetno stran, pa mi vržejo neko, ono, tudi znajo, kopijo spletne strani, ker ni NLB, ampak je NLLB.si, ne, in tega ne vidim, ne more postaviti če ene zgradbe. Jaz, če bom imel neko veliko transakcijo, aro za hišo, bom šel fizično v banko in se bom usedel z enim, ki ima tle un badge in bom naredil to. Ne. In tukaj pa zdaj ta kripto svet, vse je na spletu, ok, in zdaj tle se mi zdi, da moraš biti pa ti še 100 000-krat ekstra bolj previden, preko katere aplikacije, da dejansko preko neke aplikacije recimo narediš transakcijo in da si napravi spletni strani. Ne. Ja, ja. Ja, tako je. Vedno je treba preveriti, seveda, naslov spletne strani, to so zdaj te najbolj pogoste napake in vedno se prepričati, da smo na pravem mestu. A ne? Kot recimo, če dobimo SMS banke ali pa obiščemo neko spletno stran. Tako da, ampak to je ogromno dobrega tehnologije prinaša in seveda ne more biti ena stvar vedno samo dobra, pozitivna. Ne? Je pa pač potrebno res naučiti ljudi teh novosti. Pa jaz tudi mislim, da to, kar si rekel, ne, da mora imeti država način, da ljudi izobraz. Jaz tudi mislim, da se bo mogel razviti nek cyber police, ali kaj ne rečem, neko dele, ki bo, a veš, fight, mene čudno, da ga ženi. Fight fire with fire, se bi mogel biti, a veš, to, da bi ti, da lahko, imaš tudi nek mogoče AI, ki bo pa, kot si rekel, je lahko dober slab, ki bo preveril, pa bo najdu, ok, to je zmontiran, ker jaz recimo konkretno, a veš, vidim sebe, svoj fris, ki govori v srbohrvaščini o neki spletni strani, ki je očitno narejena, da krade ljudem denar. In jaz tega ne morem spraviti z Facebooka. To je noro. Jaz prijavim in probam prijeti do Mete. Oni sploh, veš, to je tako res, kaj vidiš ta pohlep na konc, na njim je pač nekdo plačal za to reklamo. Jaz sploh ne morem prijeti do enega človeka, da bi se z mano pogovarjal tem, kaj je narobe. Oni mi dajo neke te, kaj prepoznam, umetne inteligenčne odgovore, kaj je narobe, kaj je to, dokaži to. In na zadnje, še zdaj ne vem, če je to gor ali ne, ker na koncu sem rekel, nimam časa, a veš, nimam časa še šestič to pisati, pa prijavljati, pa gesla, pa maile in pač sem rekel, lej, ne moram se s tem več ukvarjati. In da bi to lahko ti prijavil, rekel, lej, tukaj sem jaz, ne vem, dam ti sliko svoje osebne ali karkoli in to nisem jaz in prosim, bi mogel biti dol v pol ure, ne. Ja. In to ni, ne. Problem je tukaj, da je tega toliko velik, ja. Da na koncu, na drugi strani, pa sej imamo že avtomatizirane procese, ne? Ampak enostavno ne gre. Toliko hiter smo, sploh ta naša generacija od 80-ga naprej, od 80-ih let je šla tehnologija toliko hiter naprej, da enostavno ne folgajo vsi skupaj to obdelati. Se, če gledaš, koliko je ogromno to podjetje, Meta, ne? Ja. Facebook, Instagram, to, kaj njih briga nek David iz Slovenije, ki bo, ne vem, ta firma z mojo pomočjo velikem narkovaju, ne, ukradla, ne vem, 600 evrov nekim ljudem po cesti v Sloveniji, ja. Kva je to za njih, ne? To se mi zdi, da zgine v količini podatkov, ki men pa to, a veš, tudi tako, iz vidika podobe zdravnika in to valj, da mi je to grozen, ne? Ja, da se tam pojavam in neki govorim in neki linki do tablet za hujšanje, ki itak ne obstajajo, če me kdo vpraša in pa tako, ne, se počutiš, ne, to je en zelo poseben feeling, no, tako, da izkoristne v tvojo podobo. Ne, to... Ka prvič vidiš, jaz približen, ne vem, kako si se počutil, no, si grozen, ampak ja, dokler to ne občutiš tako na lastni koži, pa vidiš, kaj dejansko, recimo ta AI lahko tudi na slabem glasu naredi, ja, pol začneš mogoče malo bolj gledati drugače na to. Slovidu sem neko objavo na spletu, kako bi lahko nekdo prišel do nekega starostnika, ki mu mogoče že malo kognitivno pata, ne veš, ni čista demenca, ampak recimo ni več tako kot je in bi z umetno inteligenco, ko ti tudi te videe in to pokaže, zmontiral, da sem jaz, ne vem, z njim pred 10 leti bil na morju, pa sva bila prijatelja, pa sem nek, ne vem, nečaka, veš, da bi zelo, ali pa slike naredil, ne, skupaj, kako sem ja praznovala rojstne dneve, bila povezana, zdaj se me pa ne spomnaš, dedi, joj, deja bi mi ti prepisal hišo name in tako, ne. A veš, take stvari, ne. Ja, zna biti problem, ker ravno zaradi tega, pač ljudje smo tako narejeni, da tist, kar vidimo, tist, kar slišimo, če je to taka prva interakcija, verjamemo. Ja. Ne? Ampak to današnji te... svet, ja, je pa mogoče kdaj pa kdaj ni glih tako. Ampak sej, to po moje se bo mogel
enostavno usporedno razviti. Definitivno se bo, s tem, da pač to bo zahteval nek čas. Ja, ne? Ja. Zdaj čistko, mene je bilo za enkrat zanimiv ta spen, ta v bistvu črta, kje smo mi, ne? Kdaj smo mi začeli, mi smo čisto tukaj na koncu, ne? Pa si predstavljamo, wow, kaj smo vse naredili, ne? Ampak ne, mi smo čist klele. Ne? Tako da, se pravim, 20, 30, 50 let, 100 let se pač more obrniti, da dejansko se take slabe stvari izlušč, in da mi potem začnemo spet naprej normalno se razvijati, delati in tako naprej. Aha, to sem da hotel vprašati. Ja, se prav, ko sem pri tej kraji in teh glufijah, a je v tem blockchainu napisan, komu sem jaz zdaj dal ta denar? A lahko to slediš? Ja. Se pravi, da bi recimo zdaj najdel, kdo me je... Blockchain recimo ena pozitivna stvar je, da dejansko je sledljivo vse do prve transakcije. Ne? Se pravi, v bistvu tudi recimo ti, ko imaš svojo denarnico, to je neka, ne piše zdaj David, a ne? Ampak blockchain je naslov denarnice recimo neke črke številke. Okay? Je zakrit, ampak se pa točno vidi, kdaj, komu, koliko je bilo v bistvu, kakšno transakcijo si naredil. Ne? Tako da to se potem tudi lahko odkriva, je vse sledljivo do pač začetka, okay, in noben tega ne more spremeniti. Ne? Ker sem videl tudi v enem filmu, da se je plačanega morilca naročil in plačal z Bitcoinom, ampak ne vem, ta črni splet, ali ko se reče, najbolj što uporablja. Dark web je, mislim, kripto je kar, bom rekel, dobra stvar za dark web, ker ni sledljivo. A ne? Ampak si rekel, da je sledljivo. Je sledljivo, ampak je anonimno. Tako. Recimo, aha, če mi dva, prej, kaj sva govorila o naši platformi, kjer se uporabnik registrira, in pa na drugi strani decentralizirane finance, se pravi, tukaj je pa potem anonimno. A ne? In če tukaj čest recimo deluje dark web, je potem noben ne ve, kdo je za to denarnico. A ne? Aha, ti lahko vidiš, v kjer denarnico je šlo. Tako. Ne moreš pa videti, kdo je registriran. Kdo je oseba za to denarnico. Ne? Aha, aha, ja. Okay. Zato je v bistvu tudi neko kot varovanje podatkov, da ni vedno javno, kdo pa ima to denarnico, pa kdo ima to sredstvo. Tako da nekak blockchain spoštuje to privatnost, ampak tako kot si prej rekel, v bistvu, ko so se pogovarjali za AI, da ima neko slabo lastnost, a ne, tudi blockchain recimo v tem, bom rekel, dark webu, če lahko rečeva, a ne, tudi tam je lahko ta so te transakcije slaba, ta manjša, slabša lastnost. Orožja in to najbrž in vse. Ne. Ja, zanimivo zelo. Ne. In tudi to, kako si praviš, ne, da smo šele na začetku in kam bo še vse to, mislim, kot le potencijala zelo velik in sploh pri tej umetni inteligenci, jaz mislim, da sicer jaz mislim, da simulirati možgano v celoti je praktično nemogoče, no? Ker mislim, lej, vsaj za enkrat jaz tudi nisem tehnični tip, nisem računalničar, mogoče bo kdo jezen, kaj to rečem, ampak se mi zdi prekompleksno, enostavno ja. Možgani za enkrat so najbolj kompleksna stvar, ki jo poznamo v vesolju, v znanosti. So pa seveda, delujejo pa na principu fiziologije, ne, se to ni nekaj, veliko že vemo, ne, pač imaš povezavo, se sproši aktivski potencial, se en neuron, drug, tret, to pa najbrž se da posnemati, ne vem pa, če je pametno v računalniku. AI je zihar ena taka zadeva, ki se uči, ki želi posneti, a ne, zato pač mogoče kakšne opravila, da nam olajša, ne, ne vem, mu poveš, katere sestavine imaš doma v hladilniku, da ti spiše recept, a ne, tako, zelo, zelo fajn zadeva, no, za v bistvu, se pravim, ogromno podjetje ga uporablja že. Ja. Fajn, dokler. Ampak mislim, da bo še kar nekaj časa trajal, no? Da bi res roboti napadajo. Ja, ja, tako nekak. AI robot in tako naprej. Tako da to, mislim, da smo toliko pri pameti, da bomo šli v pravilno smerno. Bova čez 20 let ponovila ta pogovor. Pa, ja, pa da vidimo, kje bomo. Ne? Ne a se bo video pogovarjala, bo ta dva robota. Noben vedel, a sploh govoriva midva, a ja, je sam nek umetna inteligenca. Ej, res hvala ti, Sandi, za pogovor pa za vse te razlage. Jaz bom dal spodaj link do Crypto Unity, počakirite, če vas zanima malo več, tudi kot pravim, ne samo, da date takoj ful denarja v Bitcoin, tudi če bi sam se, imate še kakšne dodatne vprašanja in bi se na to izobrazil. Jaz bom z veseljem spremljal, kam gre ta trend, ne obljubam še nič, kar se participacije tiče, ampak mislim, da slej kaj prej bo to ratal nekaj tazga, kot ne vem, smartphone, mail, ali več na začetku nismo imeli vsi maila, ne.
popa, se mi zdi, v roku pol leta, od osnovne šole naprej si mogel imeti. Ja. Da se že dosti je, že dosti je, če boš samo tisto idejo, da boš vsaj začel poskusu. A ne? Definitivno znanje, znanje, se pravi prek, zato tudi mi pri Crypto Unity uprobamo čim bolj izobraziti začetnika. To je vedno najbolj važen. Ja, najbolj važen v vseh aspektih, ne samo kripto. Res bi povdaril to. Tako da in potem tudi mene zanima, kam gre ta tehnologija, kam bojo šle kriptovalute. 4% svetovne populacije je res ta začetek, tako da me tudi zanima, kako bo to, ko pride na 5-10-15%. Ja, in tudi upam, da bo nekako sledila tudi neka vsen svetovna državna organizacija ali pri varovanju, ali pri podpori, ali pri preverjanju, ne vem kaj. No. Uh-huh. Prav to, že to, da imaš menjalnico, je meni da nek občutek varnosti, ne? Ja. Da ste vi fizični ljudje, ki mi lahko omogočiti dostop, ker se pravim, to vse neke kode in te kode. Si nisi mislil, da boš spoznal enega, ki ima kriptovaluto, pa kriptomenjalnico? Ja, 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 mislim, imam enega prijatelja, ki je čisto tem, ampak pa se on hoče o tem pogovarjati, noben drug v družbi ne ve nač o tem, pa ja, to je hiter konc tega pogovora, ne, ampak on to gleda pol na aplikacijo med večerjo, o, le to, le ta graf, ja, ne vem, nač mi ne pove, ne. Tako da, evo, mogoče, no, če poslušaš, Jure, upam, da ti je bil dober pogovor. Pa tudi vsi ostali, no, hvala vam za pozornost, jaz ne vem, a je še kaj, kar sem te pozval vprašati, ampak... Jaz bi se ti tudi sam zahvalil za povabilo. Zelo lep tak pogovor, mogoče je komu odprl oči, ja, mogoče vzpodbudil zanimanje za kripto. Zagotovo, ali pa mu ga posvaril, da s pametjo to in na vseh ja. Področjih. Ne? Prav da, to, ne? Če pa mogoče bo kdo želel zvedeti kaj več, se naučiti, ja, Crypto Unity se priporočaš. Tako, ja, se trudimo z našo ekipo, tako da... Lepo je tudi videti eno tako slovensko idejo in ekipo na tok nasičenem trgu. No. Tako da jaz držim pesti, da vam rata. Hvala lepa. Pa se še kdaj pogovarjamo. Hvala tudi tebi za povabilo. Srečno, živa.